Pozdravljeni v AV kuhinji za najboljše. Moje ime je Uroš in danes bomo za vas pripravljali leskovačke čevape. Ampak ne bomo jih pripravljali na žaru, da si boste mislili, kako to, ne na žaru pripravljati čevape. Ne, pripravljali bomo za vas na en inovativen način in sicer v škrniclju. Pripravljali bomo v peki papirju in to je ta način, s katerim lahko delamo tudi ribe, lahko pripravljamo druge kose mesa. Ampak mi smo se danes odločili, da bomo pripravili čevape. Zakaj čevape? Zato, ker bi jih tudi vsi radi pozimi jedli, radi bi jih doma jedli. Ampak vsi vemo, kako je to doma, to cvrči, to šprica, to je vse zakajen. Mi bomo to drugače naredili. Ne bo šprica, ne bo zakajen. Torej, v tem receptu bomo uporabili zelenjavo, papriko, por, čebulo, lahko uporabite tudi krompir. Pa jasno, najbolj pomembna sestavina tega recepta so čevapi. Najprej bomo prepražili zelenjavo, ker zelenjavo moramo praktično celo speči. Jo bomo narezali, čevape bomo pa samo na hitro opekli. Ne bomo komplicirali pri velikih kosih, bomo takole malo večje kose narezali. Takole. Tudi moramo paziti pri soljenju zelenjave, kajti čevapi, ko jih bomo dali na zelenjavo v škrniclju, bodo spustili svoj sok ven. Glede na to, da so čevapi zelo slani, moramo biti zelo pozorni na to, da res ne solimo. Lahko uporabljamo začimbe, ne pa uporabljati soli. Saj veste, kaj pravijo, ne? Lahko je dosoliti težje odsoliti. Kaj pravi kuharji, če se ne kadi, ni dosti vroče. Da bomo še malo pojačali. Kadi se. Torej je vroče. Kako smo rekli, čevape bomo zelo na hitro opekli, ker nočemo, da jih bomo že mi na ponvici popolnoma izsušili. Pa jasno, probali se bomo izogniti tudi temu, da bo čim manj špric ali pa čim manj zakajen bilo. Je pa res, da lahko uporabite kjerkoli vrste čevapov, lahko uporabite tudi navadne čevape. Takole. Zelenjavo smo prepražili. Dalje bomo takole na peki papir. Pravilen izraz kuharski se temu reče na način opapilo. Drugače se pa temu lahko reče tudi peka v škrniclju. Čevape smo popekli ravno toliko, da dobijo svojo lepo rjavo barvo. Ampak noter so še daleč od tega, da bili pečeni. Se pravi, so še pravzaprav surovi. Ker bomo pač jih pekli še približno 10 do 15 minut v pečici in se bodo takrat v bistvu spekli do konca. Zdaj pa najbolj pomemben način, kako bomo mi tole zaprli. Tole bomo dali čez. Bomo lepo šli tole zapirati. Začnemo v sredini. Tako. In potem tole počasi gremo proti koncu. Moramo paziti, da ne gre ven. Evo, takole na koncu. Enako naredimo s tem koncem. Zadeva je toliko simpel pa super. Recimo na isti način zamenjamo čevape z lososom. Ali pa kjerkoli ribo, file. Ribe ni treba opekati, ampak jo date samo na svežo pečeno zelenjavo, na kuhano zelenjavo in direktno v pečico. Seveda morate prej soliti, kakšno rezinco limone, rožmarina, podobnih stvari, se pravi začimb, in date v pečico peč za približno 25 minut. To je božansko. Takole, tole je pripravljeno v škrniclju in tole bomo zdaj dali peč za približno 15 minut. Belimo približno 180 stopinj.
Naši leskovački čevapi so se spekli v tem času. Tole bomo kar lepo ven vzeli. Evo, to je vse, kar je ostalo od tega. Nič maščobe, nič pricanja, nič smradu, vse je lepo čisto. Vsaka papilotka je obrok zase. Tako da mi bomo zdaj samo enega vam razstavili, pokazali, kako se to pravilno naredi. Takole date lepo na krožnik. Evo. In takole serviramo. Dodamo za dekoracijo takole svežega peteršilčka. Seveda pa lahko postrežemo zraven še kajmak, lahko postrežemo ljutenico, lahko zenf, lahko postrežemo tudi ajvar po želji. Lahko tudi pečen krompirček, tako da možnosti za prilogo so popolnoma neomejene. Leskovački čevapi na način v papilo so gotovi. Dober tek želim.